Kostanica je bila pod italijansko upravo, ko so pa kapitulirali italijani, so pa ta Nemci takoj, oni so bili prič za mostem, imeli svojo postojanko in so ti, na, oziroma na brodu so imeli postojanko, na brodu, to je tam malo ne žili. Takoj ušli, prič, ko so vedeli o kapitulaciji Italije, zasej Kostanjevico, noter, ne, so zasej. Tako da je Kostanjevica bila skozi okupirana. Namreč Mjeja je pa še ostala, vse tako huje bila. Skozi še potli, potem se počasta ta Mjeja, oziroma ta pregra, abriku, ta mreža, ne, ki je bila narejena, je bila minirana, skozi je bila minirana. Ne. Skozi tem obkrakom, pa to, ko je skozi, ne, na bočku pa gor, ne, to je, ona je bila minirana s nagaznim menom in pa tem ročnim granatom, ne. Poznam, smo imeli tudi ti dobri mene, že poprej, ne, zato tak ljudi, ki so bili nekako, kako bi rekel, pa so šli pa sad nam prinesli te mene, ne. A ste vi kot partizan šli kdaj čez to mejo? Nisem šel nikoli čez to mejo, nikoli. Kaj pa čez to žico, ki so Italijani napeli tukaj pod Gorjanci? To žico, to smo pa prekrašili večkrat, ampak značilno, ne. Je bila tako, da je bila neprehodna, veste kako. Edino, enkrat je Cankarjeva brigada prebila to vse in se šli pod njih čist, cela brigada. Kako, na kak način so šli čez? Ja, vidite, naprimer, tukaj je, pred tukaj je en dober, 2 kilometra je ta Anavas imenji, se pravi, malo en bržiček, veste. In pa ta Cankarjeva brigada, še si ne smil Cankarjeva brigada, je bila na Javorovic, ne, to je tam, ko je bil ta bataljon pobit, ne, in sta lepo kar podnil, lepo marširali z mitroljezem pred seboj pometali, ne, in ti, ki so bili v teh bunkarjih in ta mreža, so vse ušlo, veste, potem so šli pa kar čez pa na groblje, tam pa rekvizicijo naredili pri belim dnevi, veste, ta Cankarjeva brigada, tačas je vodil ta Bošnar, Jože Bošnar, on je bil zelo hudič, drzen in to podnil. Veste, in ljudi je sakršal, mi pravi, kjer sakršal, ljudje, partizani, Italijani so pobežali. Ni en Italijan ne je streljil, ne. Sam bežali so svoje postojanke, pa se zabrali noter. In, ne, potem so pa tam rekvizicijo naredili, sam krivo brigada v grobljev, nekaj pobrali, konju, vse tako pa hrane, pa nazaj. On je tis, kar je pa bilo v bunkarjih, tam na imejih, tam je bil en brežiček, veste, pa so bili bunkari, pa v strejski jarki, so še dnes poznal se. Je pa vse ušlo, tis belogradesti so vsi ušli. Vsak je bežil pred kogla, veste.